Živjo, dragi moji prijatelji! Kaj počnete na to čudovito soboto? Mi bomo spet prebirali adventne zgodbice in danes je naslov Izgon. Torej, nad misijon Monsignora Kerca se pričenjajo zgrinjati temni oblaki. Na Kitajskem namreč divja huda državljanska vojna, ki se je leta 1949 konča z zmago komunistične revolucije. Na oblast pridejo podobni ljudje kot tisti, pred katerimi je Janez pobegnil iz domovine. Ti do cerkve in tujih misionarjev niso prav nič prijazni. Delo, ki ga je Monsignor Kerc tako sijajno zasnoval, se pričenja podirati. Tudi zgradnjo nove in sodobne bolnišnice, ki sta jo načrtovale skupaj z Janezom, ni bilo nič. Življenje misionarjev se spreminja v zapor. Monsignor Kerca, kot apostolskega administratorja in vodjo misijona v Chao Tungu, celo za 2 leti strpajo v ječo in to ne, da bi karkoli slabega storil. Pa tudi ostalim našim misionarjem in misionarkam se ne godi nič bolje, da ne boste mislili. Obratovanje misijonske bolnišnice je tako zelo oteženo. A dela Janezu kljub vsemu ne zmanjka. Veste, dragi moji, zdravnika potrebujejo vsi. In naš Janez zdravi prav vse. Tudi te, ki tako nečloveško ravnajo z njim. Podobno, kot je to počel v Ljubljani med drugo svetovno vojno. Končno pa le pride usodni 14. april 1952, ko so Janez, Monsignor Kerec in 5 slovenskih misionark izgnani iz Kitajske. Skupaj z njimi so iz cele Kitajske pregnani tudi vsi ostali tuji misionarji. Kar 5000 jih je. Čudovito zasnovana misijonska dejavnost na Kitajskem, kakor tudi misijon Monsignora Kerca, žalostno usahne. Ja, dragi moji, neuspehi so žal tudi del življenja. A resnični neuspeh je zgolj tisti, iz katerega se ničesar ne naučiš. In da boš znal bolje prenašati neugodne situacije, se danes odpovej kakšnemu priboljšku in daj svoj dar v hranilnik. Pripravi pa tudi božično žito, da ga boš jutri posejal. Se spomnite, vsako leto smo ga pripravljali. Na takšno majhno posodico smo dali žito in zalivali in do božiča je zraslo. Dajmo to narediti tudi letos. In se vidimo jutri, ko bomo prižgali že 3. svečko na adventnem venčku. Lepo bodite, z Bogom.